Mandatar je bil odlično, Gregor Virant postal. Torej, več razlogov je po moje za to, od tega, da je dr. Virant izjemno karizmatičen, do seveda tiste nasičenosti v zraku po nečem drugem. Namreč ljudje so enostavno melankolični, naveličani vsega, naveličani strank, prepiranja, delitve na vaše, naše partizane, domobrance, bele, črne in bog si ga vedi, kaj še vse. Torej, izkoristijo vsako priliko tudi na videz spravni politiki, da obsvojajo, da so cinični, da so sarkastični. In zdaj očitno je zavel ne drug veter. Kar naenkrat se je zbrala skupina prijaznih ljudi, ki smo prav prijazno vse pozvali na predčasne volitve, dobili približno 18 tisoč podpor, šli, torej zdaj gremo na predčasne volitve in po moje je to tisti razlog. Zdaj seveda je pa velika odgovornost na nas, da bomo to zaupanje upravičili in hvala Bogu, da imamo že sami svojo opozicijo. Danes je gospod Boscarol povedal, da nam bo dihal za ovratnik. Kolega Pezdir je že pred dnevi izjavil, da nas bo popadil, če lahko citiram, kot stekel pes, če bomo delali lumparije in to je prav. To je prav. Moramo biti ljudje, ki bomo znali priznati napako. Dnevno drug drugemu povemo, kaj ni prav, kaj ne. In je res, da je človeška narava takšna, da ne maramo kritike, ampak ravno kritika nas dela boljše. Tako da s to paro naprej, s tem vetrom, jaz upam, da ta gorečnost ne bo ugasnila in jaz imam res sam občutek, da delamo nekaj zgodovinskega. Pa ne zato, da bi prišli v zgodovino, ampak zato, da se bojo ljudje zapomnili to, da je prišlo do prelomnice, ko je politika postala prijaznejša. Se pravi, so vse vaše dosedanje stranke tudi malo neprijazne? No, mojih strank je bilo zelo malo, moja stranka je samo ena, jaz sem bil član samo LDS-a in to na ta, nikoli. Jaz sem bil samo v poslanski skupini in to približno eno leto in če me danes vprašate, je bila to moja največja politična napaka, namreč že takrat, ko je tako rekoč LDS razpadel in ko smo torej na tanko 17. marca 2007 z večjimi kolegi in le nazadnje tudi z bivšim predsednikom vlade družno izstopili iz stranke in se pač pridružili SD-ju, kot pravite, takrat bi pač moral ravnati bolj etično in postati neodvisen. Kajti že takrat sem imel vzpon pogrlo nad strankarsko politiko, ki je vladala Slovenijo. Tistih prepirov, tistega obtoževanja, delitve tudi na koalicijo in na opozicijo, če si recimo sam kot opozicija, naprimer meni se je to dosti krat dogodilo, odprl kakšen dober projekt, glasoval recimo za koalicijo, si bil deležen graje, si bil deležen tako rekoč gneva, češ kako si pa sploh dovoljš, saj bo zgubil politične točke, vse to seveda je pripeljalo nekako logično že takrat do današnjega dela. Tako da jaz sem ponosen, da delamo nekaj od nič in da pravzaprav samo potrjuje tisto, kar sem že takrat počel, za eno samo napako. Takrat, ko sem izstopil iz ene stranke, seveda bi moral postati neodvisen in se nobeni drugi skupini pridružiti. Nisem bil pa nikoli članec zdaj. Zaprav poslanec ne boste, minister bi pa bili? Lede, to je približno tako, kot da bi pripravljali ražen, preden bi sploh ulovili kakšnega zajca, kot rečejo. Ta trenutek sem tu zato, da pomagam dr. Virantu in celotni ekipi. Mislim, da smo edina lista, ta trenutek v Sloveniji, ki nima nobenega bivšega ali pa odhajajočega poslanca na seznamu. No? In to je seveda tudi dodatni razlog, da nisem zdravo. Po 4. decembru, ali pa lahko bi rekel malce hudomušno, med Virantovim in mojim rojstnim dnevom, seveda se bomo pa pogovarjali naprej, kaj bo kdo počel in na kakšen način. Hvala.